predniki Slovencev so se v drugi polovici 6. stoletja naselili na ozemlje današnje Slovenije. Najverjetneje so govorili praslovanski jezik, saj so ga uporabljali tudi vsi drugi Slovani. Ta jezik pa se je do 9. stoletja tako preoblikoval, da bi mu lahko rekli že zgodnja slovenščina. Najstarejši ohranjeni zapisani slovenščini pravimo brižinski spomeniki, ki naj bi bili napisani okoli leta 1000. Nastali naj bi na Koroškem. Napisani so v latinici, ki se je uporabljala v stoletjih po Karlu Velikemu in se imenuje karolinška minuskula. Se opravičujem vnaprej, da bom naredil dva velika skoka. Najprej se je torej začela uporabljati karolinška minuskula, kasneje gotica, zatem bohoričica in na koncu pa še pisava, ki jo uporabljamo danes, gajka. Izgovori se s celjen in ne kjen, kot sem prebral jaz. Prvi in drugi spomenik sta obrazca za splošno spoved, medtem ko tretji pridiga o grehu in pokori. Iz 14. in 15. stoletja so se ohranili trije pomembni rokopisi. To so celovški rokopis, stiški rokopis in starogorski rokopis. Vsi vsebujejo svoja narečja, kar je dokaz, da se je v tistem času jezik že delil na narečja. Stiški rokopis je nastal v samostanu v Stični na Dolenjskem. Celovški vsebuje molitev Oče naš in Zdrava Marija. Starogorski pa je nastal na Stari gori v Italiji. Vsebuje iste molitve kot celovški. V 16. stoletju se je širila protestantska vera, za katero je pomemben Primož Trubar, ki je natisnil in izdal prvi slovenski knjigi, ki pa sigurno veste, kateri sta. To je naredil zato, ker je bilo takrat veliko narečij in je hotel, da vsi govorijo isto. Vzel je ljubljanski govor izobražencev in dodal dolenjsko narečje. Čeprav je ta jezik nekoliko drugačen jezik, je vseeno pustil pomembne sledi. So pa še nekateri drugi protestanti, ki so naredili pomembne stvari. To so Sebastian Krelj, ki je izdal otročjo Biblijo. Potem je tu še Jurij Dalmatin, ki je prevedel Sveto pismo. Za njim je še Adam Bohorič, ki je izdal slovnico slovenskega jezika. V 17. in 18. stoletju pa je tiskanje knjig skoraj zamrlo, veliko knjig pa so sežgali. Zaradi tega se je na Slovenskem govorilo več jezikov oziroma narečij, ki pa so kranjski, koroški in štajerski. To pa zato, ker se je delila na tri večje pokrajine, ki pa so kranjska, koroška in pa štajerska. Prekmurje pa je bilo del Ogrskega cesarstva. To pa se je popravilo leta 1808-1809, ko je prvo znanstveno slovnico v nemščini napisal Jernej Kopitar. Za njim pa je slovnico v slovenskem jeziku napisal Valentin Vodnik. Kasneje je izdajal tudi časopis Ljubljanske novice in objavljal pesmi. V 19. stoletju se je knjižna slovenščina poenostavila. Uvajala se je v šole in urade. Ene izmed prvih del v pisavi, ki jo uporabljamo še danes, gajici, so Prešernove poezije. S tem je hotel dokazati, da je slovenski jezik dovolj razvit za pisanje visoke literature. V 70. letih 19. stoletja je Stanislav Škrabec postavil pravila za enotno knjižno izreko, ki se jih večinoma držimo še danes. Prvi pravopis pa je napisal zgodovinar Fran Levec leta 1899. Na začetku 20. stoletja je bil slovenski jezik že skoraj popolnoma določen in opisan. Išlo je več slovnic in slovarjev. Najpomembnejši so pravopis, slovar slovenskega knjižnega jezika in slovnica. Seveda pa se slovenski jezik še danes spreminja in razvija. Hvala vam za posluh in nasvidenje.